Živijo in pa dobrodošli v moj Man Cave. Danes se bo dogajalo na polno, ker gremo najprej po čisto novo Toyota Land Cruiser. Kaj huda. Pol šibamo direkt naprej na Rally Show. Pa še v temule vlogu moramo Shelbyja upgradati. Jaz res nisem za mehanko. Ampak, da namo preveč zavlačval, pojmo kar po kruzerco, pa šibimo. Olojo kruzerco. Kaj huda, stari. Se jaz sploh ne vem, kam moram zaviti. Dobar je, lelej, en kap telah turbo krožnah. A sem zafrknil, nisem, dobar je. A miš, da je tale črna naša? Jaz mislim, da je, ja. Kaj huda. Noro. Jaz bom kar zraven parkiral. Nač pojmo not po ključe, a ne? Akva. Jaz že en cajt nisem bil kle na Toyota, tako da bomo malo iskali. Ok. Dobar dan. Stari, ko pa tole dobro zgleda not, pa diši. Marija, pa id greva. Ja, dizel, to je ta prava Toyota. Evo, Land Cruiserco smo prevzeli, zdaj sem pa že na poti v Novo Gorico, oziroma smo že kar zelo blizu, tlele sem pri Solkanskemu mostu. Gremo pa v nek kamnolom, sploh ne vem kam, tlele na Mapsih me pač pele. Gledat gremo pa Rally Show, kjer bojo v bistvu z rally avtomobili vozili po Makadamu in to zna biti zelo zanimivo. Tete so rekle, da moramo zdaj klele nek parkirati. Živijo, ki ga lahko pustim? Pozdravljen. Živijo. Eto, moram pa... Hvala lepa. Te gledam na TikToku in tako. Hvala. Šerlije, ne? Ja, tako je. Tako. Parkiraš lahko tukaj in tle so parkirni, ne? Ok. Organizirano pa imamo tle... Šatel. Da peljejo tudi gor, ne? A zdaj shakedown, a ne? Ja, zdaj so že neki gor. Ja. Pa hiter parkirava, da ujamemo. Tle pa ne, ne? Ja, prav, bom ga tlele dal, ja. Hvala. Okay. Fin sprijazen dec. Enoč, pa ujemimo zale tale šatel, ka s kombiji gor furajoš. Shakedown se je lik začel. Pojmo, da bomo kaj videli še danes. Pa so hurgatale. Možemo kaj furgat, pa da sem da imamo bolj modern avto. Noro. Hvala, Živa. Hvala. Kaj to zakon, ne? In prav je tako. Na makadamski podlagi. Boš pokazal, ko se v telah čevlah pride klele dol. Fuck, čist narobe. Se zdaj pa malo že shojen tole. Aha, klele, ja, klej zaplet. Jaz grem levo. Shit. Ne. Zaplet. No, drugače, pripravljen smo bili toliko, tako da čevlje samo sabo. Smo bili toliko navdušeni, ker upotali, da ni prišlo do čevlja.
Tlele pa zaradi pač ne vem katerega razloga se je telefon odločil, da ne bo snemal zvoka, tako da imam tole od mojega kolega Žiga RS, ampak to je dizelski RS, tako da res kadi ke pri norcah, glej to. Mar, kva to kadi. Majster je ke Batman, ga zgine v temo. Pa sem pa na poti dam še tole cvetko videl, ke se je majster kar z rolerji po Tomačevemu vozu. Pa sej to ne moreš verjeti. Zdaj pa jaz šibam v Radovljico, ker moram na Shelbyja zmontirati oljne separatorje. No, ko smo pa že na pot na Gorenjsko, se pa spodopem takle komad. Dinca je riba, sosednega hriba, čisto za na koledar. To je podeželski rock'n'roll, v gabini ga stišala, ne da bi se lopeštala, samo stvarke sva še imela. Danes bomo pa na Shelbyja inštalirali tele oljne separatorje. Evo, klele imam tale za sovoznikovo stran, pa za voznikovo stran. Zdaj, ta avto nima v originalu gor oljnih separatorjev in tole je v bistvu tudi prav od Ford Performance original izdelk, tako da vse paše šrauf na šrauf. Zdaj bom probal čim bolj po domač povedati, ampak oljni separatorji so v bistvu na avto zato, da te ta odvečne hlape olja pač ne pošilja direkt nazaj v blok motorja oziroma v motorno, ampak jih pač pospravi v tele posodice, zato da je pač motor čim bolj čist, pa da nima, bom rekel, nepotrebnega olja, pa pač nekih ostankov, ki ostanejo pri izgorevanju. Novejši avti, tako kot so bili pa GT500, pa tudi ta nov Mustang GTD, ima pa te oljne separatorje pač namontirane že iz fabrike. To je ena taka predelava, ki sem si jo že dalj časa želel narediti, tako da zdajle pa najbolj, da Shelbyja kar odkrijemo, pa začnemo tole montirati. To cev moramo zdaj zamenjati v bistvu s temi, pa tale oljen separator pride klele vmes. Jaz v lifeu še nisem to delal, tako da nimam pojma, kako ta drug caka. Evo, to je v bistvu zdaj, prej gre direkt, olje pač v intake, klele bo pa v bistvu se nabiral v temule karnisterčku, tako da odvečen olje pač ne gre nazaj v intake oziroma nazaj v motor. Če sem se na YouTubeu dosti dobro izobrazil, mora zdaj to prideti klele nekam. Tegale kliknemo not. Ena, pa dva, tale še. Pin pride klele v spodi pod harness. Aha, tale upamo v teži. Zdaj gre pa ta kle, klak, pa klak. Evo ga. Evo ga. To je zdaj sovoznikova stran, zdaj pa na naslednjega. Pa 10 gedorca. Ja, lih kontra je, a ne. Ali pa ne, še da vidim. Že dolg me nekaj tuk zajbava, kot tole, pa to je neverjeten. Ne, unga moram losati. Odjenej. Ne. Vmes, ko se pa zajebavamo z inštalacijo telih oljnih separatorjev, je pa caj, da vam predstavim sponzorja današnjega videa, ki je pa Car Vertical. To je v bistvu platforma, kjer vpišeš svojo VIN številko vozila, zato da lahko preveriš zgodovino vozila, a je bil kdaj karamboliran, a so bili kdaj prevrteni kilometri, pa tako naprej. Ker siguren se je že nam vsem zgodil, da smo najdeli en avto, ki je bil na papirju super, pa nam je prodajalec garantiral, da je z njim vse super, tako kot tale Porsche na tej sliki izgleda. No, pa ti pokažem zdaj par mesecev pred to sliko, kako je ta Porsche izgledal. Evo, takole avto je bil praktično v dveh delih, tako da takih avtov se ponavadi probamo izogibati. Jaz sem vam pa zrihtal še kodo, tako da s kodo ROK20 dobite še 20% popusta na poročilo Car Vertical. Zdaj pa pojmo nazaj šraubat Shelbyja. O, mater, ki je. Zdaj, če med dile pade, a ne, tako jezen. Se ne da pa avto premaknu, a ne. O, krč. O, v ramo. O, pa to je noro, ej. Jaz res nisem za mehanko. O, ško je zagrabil. Prav v ušes ga. Až ko boli. Tle se fajn vidi, tle ne gre za iz intake,
se pravi v vrh motorja, ampak gre v bistvu iz intake v separator, potem pa z vrha motorja tudi v separator. Klik. Klik. Evo ena. Tale pride pa klele v spodi, se pravi na vrh motorja. Klik. Klik. Evo. In to je to. No evo. Pa imamo oljne separatorje naštimane. Ni nujna stvar za to, da pač motor dela, je pa, bom rekel tako, nice to have feature, tako kot sem že prej rekel, ta novi avti pač to že imajo. GT500, GTD, vsi te z večjimi motori, ki so pač mišljeni, da se avti tudi vrtijo skozi na višje obrate, pa to te niso imeli, pa je bil pač to nek aftermarket part, ki si ga lahko kupil. Tako da evo, po 3 ali 4 letih, ker imam ta avto, sem tole končno uspel zmontirati. Tako da to je to. Zdaj pa, če človek deva tudi lačen rata, pa pojmo zdaj s kruzerco nekaj pojesti. Vem, da na posnetku ne zgleda, ampak tole je res strmo. Pa je to, kje gre cesta. Dober plez za kruzerca. Pa toliko se udoben pele po luknjah. Neverjetno. Še preden gremo pa nekaj pojesti, vam pa moram od tega avta še malo več povedati. Tole je čisto nova Toyota Land Cruiser, cene se začnejo pri 73 000, tale z limited opremo je pa 94 000. Pogana ga 2,8 litrsk dizel brez telih hibridnih čarovni, se pravi čista dizel klasika in to je meni všeč. Je pa to še en avto, ki je žrtev ekoloških diktatorjev, tako da ima potanoven ta avto 4 cilindre pa dobrih 200 konj, kar je za takole dimenzijo avta kar malo, ampak zdaj se že par dni vozim z njim in moram reči, da je presenetljivo zadost. Avto ima dost navora, tako je kar poskočen in se mi zdi za neko vsakodnevno uporabo je to res vrh glave. Poraba je pa tam okoli 10 litrov pa pol, kar se mi zdi super za tako dimenzijo avta. Najbolj mi pa všeč tale notranjost. Pri Land Cruiserci tale displej služi res samo navigaciji, vse ostale uporabne funkcije ima pa vsaka svoj gumb. Greti zici, hlajeni zici, klima avtomatska, gret volan, pa še za sovoznika hlajeni zici, greti zici, komplet gumbi za klimo, še mode selecte, takole vrtiš, res dober, sistem proti zdrsu, zadnji stabilizator lahko odklopiš, ta zadnja špira, ta srednja špira, počasne prestave, normalne prestave, hitre prestave. In sploh danes, ki je praktično vse na touch in moraš čez 100 menijev udobja in 100 menijev offroada, mi je res všeč, da Toyota še zmeraj uporablja ta prave fizične gumbe na volanu, na armaturki. Že sam zaradi tega ta avto kupil. Prtljažnik lahko odpreš na dva načina. En je tale, da v bistvu odpreš samo zgoren del prtljažnika. Sicer ne vem, zakaj je to čisto točen uporaben, ampak meni se zdi res kul. Pa imaš pa še ta druga opcija, je pa seveda klasična in seveda tudi električno odpiranje imamo klele. Prtljažnik je pa res ogromen. Sicer, ja, valjda pri takem avtu to pričakuješ. Imaš tudi opcijo 7 zicov, kaj povem, meni je bolj všeč, da imaš tle noter gumi korit, pa raj malo več placa. Pa še ta zadnja stvar in sicer dizajn. Tole je eden od avtov, ki je bil meni všeč takoj, ko so ga predstavili in res kapo dol Toyoti, da so šli nazaj v ta malo bolj kvadraten dizajn, kakršen se tudi spodopa, ne, za tega terenca. Tudi, ko se voziš s tem avtom, imaš res občutek, da voziš tank. Če bi jaz kupoval nekaj v takmu rangu avtomobila, bi gledal mogoče še kakšnega Ford Broncota, ampak moram pa reči, da je tukaj v Toyoti malo bolj premium feeling. Ne vem zakaj, ampak ko enkrat voziš takle avto, se pravi ta pravega terenca, meni te cestni oziroma mestni SUV sploh niso več zanimivi, tako kot so, ne vem, X5 pa Q7 in podobni. Je pa res, da je to vse stvar okusa. Ampak tole je za moj okus res ena taka ta prava sladica. Ko sem pa tole novinarsko povedal, Evo,
se ima pa človek fajn, pa vikend res hitro tako namine, a ne. Meni je bila kruzarca res všeč tale vikend in moram reči, da je to trenutno med terenci moja top 3 izbira. Zdajle pa sam še pokrijem Shelbyja, vzdržal sem ga že preklopil, motor sem tudi malo dofilal, tako da to je to za ta vlog, mi se pa vidimo naslednjem. Ajde, čau!